Najboljše jedi, najhitrejše in najlažje kuhanje s pomočjo kuhalnika Chef-O-Matic Pro 10 v 1. Z enim pritiskom na gumb lahko spremenite vaš kuhalnik Chef-O-Matic Pro v posodo za pripravo riža, posodo za počasno kuhanje wok, posodo za kuhanje v sopari, pečico, žar, ekonom lonec, fondi in termo posodo. Nadomesti kar 10 kuhinskih pripomočkov. Vse to v eni sami neverjetni napravi. Chef-O-Matic Pro. Zavzel bo le majhen del vaše kuhinje. Tehnologija pametnega kuhanja zazna vsebnost vlage in težo vseh vrst živil, ter tako zagotavlja, da Chef-O-Matic Pro kuha jedi pri primerni temperaturi, kuha pa jih ravno prav dolgo, vedno. Začnite uživati v kuhanju in pripravljajte kulinarične dobrote. Najboljše pa je, da se s pomočjo pametne tehnologije Chef-O-Matic Pro samodejno vključi, izključi in ohranja jedi tople in okusne. Tako so jedi vedno pripravljene ravno pravi čas. S kuhalnikom Chef-O-Matic Pro jedi ne izgubijo vitaminov ali hranilnih snovi. Tako bo vaš obrok vedno zdrav in okusen. Ko je obrok pripravljen, preprosto vzamete posodo s plastjo proti prijemanju in jo položite v pomivalni stroj. Pokličite zdaj in izberite med 3-litrskim in 5-litrskim kuhalnikom Chef-O-Matic Pro. A to še ni vse. Naročite zdaj in brez doplačila vam bomo poslali paket Deluxe, ki vsebuje še posodo za kuhanje v sopari, kuhalnico, zajemalko, merilno posodo, knjižico receptov Chef-O-Matic z več kot 100 recepti in najljubšimi recepti Cathy Mitchell. Priložili bomo še kljukico, da bosta kuhalnica in zajemalka vedno pri roki. Ta praktični kuhalnik bo nadomestil cel kup vaših kuhinskih pripomočkov ter vam prihranil čas in denar. Začnite pripravljati slastne in zdrave jedi, hitreje in enostavneje, z vašim novim Chef-O-Matic Pro in kompletom Deluxe. Jamčimo varen nakup in dostavo na dom. Še več, če z izdelkom ne boste zadovoljni, ga lahko vrnete in vrnili vam bomo kupnino.